Če bi lahko spremenil, bi spremenil to, da se ljudje zavedajo, da je vse minljivo. Z mano si Jernej Pavlič. Jerry je v bolnici v Afriki, ne vemo, a bo preživo, a ne bo. Ko se pa vržeš v te situacije, ne, pa pol kar naenkrat vidiš, da si sposoben veliko več. Predstavljaj si, da si filmski igralec. Ko trpimo v lajfu, mi zares verjamemo, da smo ta igralec, ne pa ta režiser. In da vse tist, kar držiš tam noter v tem igralcu, samo nočeš spustiti. Kako si prevzel kontrolo nad perspektivo? Čez vse te ful težke situacije, samo... Kaj vse mi delamo, samo zaradi tega, da zbežimo nečemu, ali pa da se ne soočimo z nečem. Bolano, Jerry, hvala ti ful, stari. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za Underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribe, pa svaka čast, hvala ti, uživi v pogledu. Vortex odpri se. Evo, naj. O, stari moj. Kar veliko se ti zgodil v zadnjem, kva je bilo to, tednu nazaj? Ja. Dokaj ova še prišla. Zato prti do en challenge. Ajde. Z mano si Jernej Pavlič, a.k.a. Jerry, a.k.a. Jerpa. Ti mi bo povej, kdo si, brez da uporabiš svoje ime. Jaz sem vse to. Jaz sem miks vseh teh identitet, ki jih kažem naven ljudem, ali pa družbi, ali pa družini, ali pa v odnosih. Ampak na koncu sem vse to. Kako bi se pa predstavil enemu človeku, če ne bi smel imena uporabiti? Če bi šel v pridevnike, bi po moje bi rekel, da sem tako, da sem fun loving guy, da znam biti intense na trenutke, da sem relentless v enih stvarih, tako zdaj ful enih anglizmov uporabljam, da se tako. Če moja tašča to gleda. Ja, bo spet bo rekla, jo, še enega tazga si povabil. Ampak ja, tako, da sem rad okrog ljudi, ampak istočasno sem pa nujno rabim tudi neko samoto, nek tak svoj čas. Tako, no. Mi se poznava že zelo dolg. Ja. Ameriški fuzbal naj je povezal. Ljubljana Silverhawks, jaz sem prišel zraven leta 2011. Ti si že prej bil, a ne? Good times, ja. Jaz sem bil 2008-2009. Stari. In tam so bili eni časi, preden sem jaz prišel, ko so Ljubljana Silverhawks bili v bistvu prv klub ameriškega nogometa v Sloveniji, obstaja, mislim, dva Jurija. Ja, in ti si bil nekak ta zaključek stare garde, ki je pol ta nova ratvala, ki sem prišel jaz, pa Mtkič, pa Holub, pa ja. Te mal novejši, mal modernejši igralci. Ja, ne? Ja. A se spomniš mogoče kakšne tako zgodbe, ki bi opisala, kako je to zgledal leta 2009 igrati ameriški fuzbol v Sloveniji? Mislim, zgodbic je malo morje, a ne. Po moje, prva stvar, ki mi pade na pamet, je tist Mudball. Ne vem, si ti že takrat bil. 2009 ali 2010, ja, v Gunclah. Gledal sem ga. Kaj je bil slab vreme, a se spomniš, kaj je bilo to, ne? Bil je slab vreme, pa tisti grišče že tako ni, ne vem kaj je pripravljen na ne vem kakšno tekmo, a ne. Sploh ne vem, proti kom smo igrali, mislim, da proti enim Avstricem ali neki, kakšen Grac ali kaj tazga. In to je bilo toliko blata, da na koncu nismo prepoznali, kjeri dresi so od koga. Tako, blat je bil po vsod, po faci, po čeladah, po opremi, za štumfi, po pajkicah, ni da ni. Pač komi smo se premikali po onem igrišču, niti se ne spomnim, kdo je zmagal, se ni važen, ampak spomin je pa fenomenalen, tako po moje dost pokaže na to, dost dobro opisuje to, kakšni so bili naši začetki. Tako. Star, ja, jaz se spomnim, ko sem prišel tja in sem si dal one ščitnike gor in čelado in to smo zgledali takrat, kaj eni, ne vem, no. Pač
ful čudaško izgledali. Tako, kaj je zdaj, v zadnjih letih, ki smo igrali, si že zgledal uno športnik, taka neka estetika je bila, tako dober si zgledal, neka nek tak modern warrior. Yeah. Takrat si pa zgledal, kaj en mal poseben človek, ki so mu dali eno opremo gor, da se gre v drevo zabijati. Ja, kada so na ulici pobrali 20-30 modelov in jim dali opremo in rekli, daj pa je te špilat malo, meški futbol. A ni zanimiv, kako se je razvijal, stari? In koliko smo mi dejansko tega videli? Koliko si igral? 10 let? Ja, vse skupaj, pa še, če upoštevam Tiger, se pa tako ene 10 let. Ja, 10 let. In meni tako najljubši spomin je itak Cefal, ker smo premagali Vukove na Adi Ciganli, kjer so bili neporaženi 5 let v Beogradu. 6 let. 6 let. Ja. In mi smo pršali tja tist let, Tončija smo imeli. Ja. Se spomniš, ker smo bili enkrat od zuni stari v parlamentu. Ja. In je majster začel govoriti, guys, swear to God, we're gonna beat them by 5 touchdowns. Ja. In mi smo bili tako Tonči, pač neporaženi so, kaj s tabo. Yeah. We gonna beat them by 5 touchdowns, they have no chance. In mi smo bili tako, no, ok, v redu. Yeah. A si ti takrat verjel, da bo to lahko, kaj je bilo dejansko? Ne, nisem tega verjel. Stari, ampak ko smo stopili na igrišče... Od takrat naprej sem pa verjel. Od takrat, ko smo stopili na igrišče, od onega prvega playa, ki je, mislim, da Justin je dal touchdown, od tistega prvega playa sem bil tako, ok, mi smo prišli igrati. To bo drugačna tekma, kot so si oni predstavljali. Oh, stari. Meni je bilo veš, da je jasen. Meni je bilo jasen, a se spomniš, po moje je bila prva četrtina. Imeli so žogo na svojih nekih 20 in je Lenz vrgu sim receiverju. In jaz takrat sem imel samo v glavi, sam njega sem videl in sem rekel, sam zaradi Erika. In sem jaz tipa na kauteru, na tistem ravtu. Takrat sem jaz prišel na sideline in mi je tvoj brat, Matej Pavlič, massive supporter underdoga, svaka čast Matej, mi je rekel, samo oči me je pogledal, pa je rekel, Lahi, konce. Pač konce. Ne bojo upal več to, ne bojo upal več uno, konce. In dejansko smo jih takrat pol pojedali. In pol stari zadnjih par sekund in uno slavje po tekmi. Jaz tega ne bom nikoli pozabil. Ker smo začeli pet. In naši navijači, ki so šli takrat z nami, Polona Štolfa, ki je bila kle gostja, je bila zraven takrat s Primožom, na tribuni. Nori občutki. Ja, mislim, to je bil en izmed tako. Mislim, da sem enkrat, ko sem bil mlajši, kaj ne, 25, 26, kako sem izpoh takrat star, tam nekje okrog teh let, sem dajal eno, sem dajal neko, kakor nek CV in za neko službo, za nek job, so bili neki začetki moje karijere in sem dobil nazaj vprašalnik, kakor katere so stvari ali pa dosežki, na kjer si najbolj ponosen. Jaz sem bil tako, pač, prva stvar je ta tekma, tako to tekma, kako smo zvanj, kako ne to napišem v CV, pa da, pa poštam eni službi, ne. Ampak ja, to je en izmed po mojih highlightov našega druženja, pa tudi highlightov mojega lajfa, če tako pogledam. Pismo, a ne, kako to razložiti nekomu, ki ni bil del tega, kar smo takrat imeli, ta bratovščina, ta skupnost, ne vem, mene je ameriški fuzbal, naredil me deca stare. Ja, se spomniš ti, kako izgledal takrat pač uno, naš life. Vse se okrog tega vrtel. In te prevozi na tekme in te fore in svašta. Ja, in ta, ta intenzivnost truda, ki smo noter vlagali in svoj denar, ki smo vlagali in treninge. Mi smo trenirali po 8-krat na teden. Mi smo imeli 3-4 ekipne treninge, pa še vsak individualne po 4, po 5. V piku sezone smo, jaz spomnim, v piku sezone sem imel po 3 treninge na dan. Tako, jaz ne vem, kaj sem drugega še delal v lajfu, ampak jaz sem sam treniral. A ne. Mi smo k temu pristopali, kot da smo profesionalci, z mindsetom, kot da smo profesionalci, samo da na koncu smo se do srede, smo bili vsi polomljeni, pa v muskel fibro, pa tako, ko mi smo zbrali za kebab, da smo šli jesti pa kot študenti. A ne. Pa plačevali članarino, pa ja, vse, realno, brez sponzorja, a ne. Ja. Delval, mislim, hvala Bogu za Klariča takrat, ker nam je vsako sezono praktično mogoče, da smo igrali. Ne. Tako zdaj, ker nazaj pogledaš, koliko nam je to dal, men, tep, tako ljudi, ki jih pogledaš. Veš, vsak je odnesel od ameriškega fuzbala nekaj. A ne? Yeah. Pustimo polomljene prste, pa da mi še zdaj reber tukaj malo ven gleda. Pa, a ne? Yeah. Ampak ne vem, jaz se počutim, da je bila to naša vojska. Da je bila to naša disciplina, ker si imel trenerje Štamcija, si imel trenerje, ki so bili malo bolj soft, si imel Garzo, ki nisi vedel, kva už danes dubu, kva už jutr dubu. Yeah. Ampak vedno je bilo potkovno, ker si na igrišču del vse od sebe, a ne? Ja, za bit se moraš iti. Bolel te bo. Yep. Ampak, če se v tvoji igravci, so tudi ti, a ne?
Kaj te bi dal ameriški fuzbal, ki bi zdaj lahko mogoče v zavesto? Dobro vprašanje. Po moje največji meri mi je dal disciplina. Se mi zdi, da sem se ful naučil, da kako se v bistvu kako samega sebe disciplinirati za to, da pridem do enega rezultata. Tako, v največji meri je bilo po moje to. In čez to na nek način glede na to, da smo vsi bili noter pač ljubiteljsko, a ne, sem tudi videl, da ene izmed najboljših stvari v lajfu na konc ne rabim, ali pa za stvari, ki jih počnem v lajfu, pa v tem najbolj uživam, na konc ne rabim biti plačen. In to me danes, mislim, to me povsod spremlja, tako v resnici skoraj vsi moji hobiji, ki jih imam malo morje ali pa sem jih imel malo morje, v kjer se ful intenzivno poglabljam, se zavedam na konc, da je ta input, ki ga dajem noter, tist, kar me zares nagrajuje. Torej, da meraš v bistvu uspeh svojega življenja po inputu in outputu zaradi tega inputa. Ja, da ga meram v prvi vrsti, da ga meram po inputu, zaradi tega, ker tam, kjer sem najbolj komitan, tam, kjer sem najbolj noter, kjer se najbolj trudim, kjer največ energije puščam noter in uživam v tem, je v resnici na koncu na nek način output sploh ni pomemben. Do štekam. Nad inputom imaš dejansko kontrolo, nad outputom in nimaš to. Točno tako, ja. In ti dejansko s tem pogledom, na to situacijo, s tem mindsetom, si omogočeš, da je dovolj, da se potrudiš po najboljših možnih močeh. Točno tako. A mi je ratal sestavcka? Ja, ker mi smo, če se spomniš, ko smo tam 2009, ko se vse skupaj začeli, mi smo bili najprej par let brez zmage, ne dve let smo bili brez, ne vem, tako zelo slabo nam je šlo. Ja, pa sem pa jaz pršel. Ja, točno to. Pa se pa ekipa začela formirati. Ampak slabo nam je šlo, proti Vukovom sploh nismo mogli zmagati, tako pač nismo bili nek top contender. Samo mi smo še kar fajtali. Mi smo še kar trenirali, mi smo se še kar vsi polomljeni tam, jaz se spomnim treninga z gipsom na roki, kaj je folk z gipsom, pa tako, a ne. Jaz se spomnim, kaj je, ne vem, kaj je model, kdo je že bil, en imel, je bil narad, ki je zadnjo ložo je strgul. Pred Vukovom, v finalu? A ne, je bilo v finalu. Ne, tam je bil, tam je šel kolen. A tam je šel kolen, ja. Ja. Zdaj se res sliško, da je ta ameriški nogomet. Ja, se je bil. Valilnica invalidov, ampak tako, jaz spomnim, kaj je strgul zadnjo ložo, na prvi tekmi tisto sezono in ali pa je zelo močno na trgu in je fizio Mate rekel, tole ne bo šlo, a ne, ja. Pač. In on je igral, on je čez dva tedna je igral, pač, vse tam po tej pa na painkillerih, ne vem kaj. Ja. Daj predstavlji si taj, nič plačen za to. Ja. Predstavlji si nivo truda, ki ga vlagaš, pa motivacijo, ki jo zares imaš, za to, da greš čez neki tazga. In, pa kolikrat se je to zgodilo? Ja. Kažen je bil takrat naš mindset, stari, svaka čast, ko gledaš nazaj, to, da smo bili sposobni iti čez bolečino, pa uno, ali smo toliko bili neumni, ali pa smo toliko dejansko verjeli, da je to, kar moramo delati. In smo najdeli čast v tem nekak gladiatorstvu, ko smo se ga šli. Yep. Veš, kaj zdaj nazaj pomisliš, pa zdaj me zdaj v isto situacijo. Da se jutro usedem na bus, da se 10 ur vozim na Mađarsko, zgubiti za 40 pik. Yeah. Pa vem, da mi zgubo. Yeah. In se imam celo pot tja dober in celo pot nazaj dober. Yeah, yeah, in naslednji dan grem prek študenca delati selitve. Kaj prijem, dam ob 3 zjutri, ob 7 jutri grem delati selitve. Polomljen kot prasec. V zlomljen. Zjutri pojem burek, spijem kavo in sem dober do 12. Yeah. Ok, tudi mlajši smo bili. To je res, ja. Ampak mi mlajši, pa zdaj generacije, ki so mlajše, jaz si ne predstavljam, da bi sploh kdo hotel. Ajde, večja večina, da bi hotla iti v to. Čeprav tudi takrat, sej, kdo pa, koliko nas pa je bilo, kaj smo to igrali. Nekaj nas je bilo, ene 50, ne? Ja, na enih pripravah nas je bilo 62. Starja, v ne priprave so. Ja, priprave. Na otočcu. Ja, znaš, tam so zgodbe, ja. Joj, to je pa nekaj najboljšega, stari. A kaj pogrešaš to? Pogrešam, veš kaj pogrešam? Pogrešam te, tudi ta smeh, to, da si ti zjutri vstal in se do konca, dokler nisi šel spati, nisi nehal smejati. Da je bilo skozi zdrava zajbancija, da smo se imeli vsi na polno radi, da ni bilo nobenega upravljanja, nobenih grup se ni delala. Ne?
ampak smo bili vsi pač tam eno, vsak se je z vsakim zajebavo. Ker je bil trening, je bil trening. Tam smo imeli kazenske stvari zadelati, pač, da bi bilo tako, da ja, dobro, se bo odredili, pa smo se zajebali s fizioterapeutama. Ne? Yeah, yeah. To pogrešam. Ta brezskrbnost lajfa, to, ko smo bili v trenutku tam, nič drugega ni obstajalo. Ne službe, ne faksi, nič, nobenih skrbi. Yep. Pač, kva moramo delati zdele, pa kva bomo delali čez eno uro. Ampak istočasno so bile pa upletene vse neke pomembne vrednote, ki je hrabr za life. Ja. Ni bilo skrbi, ampak ja. Istočasno si pa švico trikrat na dan. A ne? Disciplina. Ja, je bila disciplina. A ne? Nisi imel odgovornosti za nič, zaradi tega, ker si bil na pripravah, za nič od zunaj, za one tri dni si lahko se izklopil, ampak istočasno si vedel, da moraš dati vse od sebe, če hočeš, da si dovolj dober, da ti zraven tebe je upravičen do tega, da je grata skupi. Da se moraš hidrirati. Da ja. Moraš jesti, ja. Da moraš iti spat, ja. Da ne moraš iti kar žurati. Dobar, ja. Pustimo one priprave, ki smo bili tam, kje smo bili predobo mesto, nekaj pa se spomniš. Ja, ja, se spomniš. Star, to je vse sezone, ki smo bili cefal usvojili. Ja, seveda, to je del bondinga. Ja. Stare, mi bi mogli iti spat drugi dan trening ob 7 zjutraj, mi ob 5 zjutraj smo pršali nazaj, smo se ga šli na bitke v en zakoten lokal v novo mesto. Sam smo trenirali. Odtrenirali. Smo bili tam, smo vsi švicali. Ja, Garza je pa kozlo zraven, pokojni zdaj Garza, ne? Ja. Ja. Je pa na ograji takole slonev, nas je gledal nekaj časa, ko zelo očesla je. Yeah. O, moj bog, stari. In ni čudno, da nismo nikoli ratili profesionalci. Sam so bili dobri zametki tega, tako se mi zdi. Ja, se je postavil takrat nekaj, kar bi bila lahko zelo, zelo lepa zgodba, če bi bil kdo pripravljen to investirati, če bi nas občina podprla, če bi nas država podprla, kakorkoli. Ne. Jaz se spomnim, da smo v občini Ljubljani takrat, mislim, da si bil ti že pri Tigersih, ko smo hoteli od občine Ljubljane dobiti, se pravi, da bi nam pokrili igrišče za trenirati, ne? Uh-huh. In so rekli pač ne, ni šansa, ne? Dobili so pa, ne vem, klub gorskega kolesarstva v Ljubljani, uh-huh. Ki nima še ene gore, so pa dobili 150 jurjev proračuna. In smo bili takrat tako, ok, v redu, pač vidimo, koliko je ura, pač nimamo ves, nimamo ljudi, ki bojo ja. Lezali urat, ta pravim ljudem, pač jebi ga, ne. Ja. Tako da ja, hvala Bogu, da smo milune, ki so nas prpalali, dokle, ki so nas. Ja. Ja. Ok. Lepo je bilo odpreti to tematiko s tabo, zato ker se spomnim tudi, še se spomnim, tako povezan ga s tabo. Kako te dejansko nisem mogel nekak marat, ker si bil na drugi strani v napado, ne? Mm-hmm. Jaz sem bil v obrambi. In sem skos te dol butu verbalno, zato, da bi te lahko premagal, ker na igrišču te nisem, ali. Ker si bil hitrejši, si bil močnejši, ampak jaz sem pa imel vseb unga psa stari, mm-hmm. Ker se ni sprejazno. Yeah. Ker bi tako, ne, enkrat ga bom premagal. In si lavo mimi in jaz sem preletel, bum, yeah, ali. Yeah. Pa smo oba vedela, kako je ura. Yeah, ali se spomniš tega? Ja, itak. To so eni izmed lepših spominov meni, tako. Pa v bistvu, jaz se spomniš trenutka, ko si nehal. Ko si se zares odločil, da nehaš. Meni je bil to en izmed težjih. Tako, če bi mogel primerjati po intenzivnosti občutkov, bi rekel, da gre tam nekje iz smrtjo moje babice, pa iz break-upom z moja bivša po 10 letih. Veš, tako, taka intenzivnost. Spomnim se tega trenutka, ko sem se odločil, ko sem povedal bratu, ko jaz pa Matej, mi so bila ful v tem skupi, a ne, od prvega dneva naprej, nekako sva vedela, da ko bo en nehal, bo drug nehal, ful nam je bil to en tak brother bonding time, a ne, bratska stvar. In mi so se sam pogledala in so, tako, najprej bilo tist pač tako racionalno, ja, zdaj bova nehala, pač treba sporočiti ekipi pa to. In pa v trenutku, ko sva to napisala, se nema, sem jaz najprej, pa pametaj malo kasneje, ampak v tistem trenutku, ko sva zares zavedla, sem jaz tako sam pogledala, so se pa se sam jokat začela. Fak, jaz se to stavim. Ja, veš, ker veš, kaj pušča za sabo. Ker puščaš en res lep obdobje svojega lajfa za sabo. 10 let, stari. Ja, 10 let. Tretjina lajfa. Ja. In ne meraš ga po dolžini tega, ne po trajanju, ampak ga meraš po intenzivnosti vsega tega, a ne. Kar si doživel. A veš, če bi tako gledal, po moje, ko bom star 90 in bom gledal, če bi lahko pogledal moj življenje, intenzivnost mojega lajfa po grafu,
veš, je tako neka taka, taka normalna krivulja osponov in pacov, pa pa prije tako ameriški nogomet, pa sam tako gor, dol, gor, dol, veš, tako ta, ta intenzivnost je bila toliko dobra, ne, ja. Toliko velika. Jaz se spomnim tvojega break-upa z bivšo ja. In to je bil, jaz mislim, da lowest point, v katerem sem jaz tebe videl, ja. Nisi se mi smilu, ker sem vedel, da boš pač svajtu, ampak imel sem pa občutek, da ti takrat niti približen vase ne verjamaš, da, ja. Da je, da si doživel en tak zlom, da si zgubil neko identiteto in da, in da kar nekak malo panično iščeš izhod iz tega, tako skozi pogovore, skozi obnašanje, skozi stvari, ki si jih delal in me res zanima, kaj si takrat čutil? Pa kako zdaj to vidiš za nazaj? Po moje si lepo povzel. Mislim, zdaj, ko vidim, ko pogledam za nazaj, to je bila ena najboljših stvari, ki se mi je zgodila. Ne? Imel se zdaj ful labra prijatelja. Ne? In tudi na... Tako jaz se doskrat hecam mi, da bi lahko napisala knjigo o tem, kako iti narazen po 10 letih. Ne? Ampak 10 let je vse 10 let in mi sva tretjino najnega lajfa takrat preživela skupaj. In v tretjini svojega življenja ti v resnici, tvoja identiteta postane zelo povezana in s tem človekom, s kjer mu toliko časa preživiš. A ne? Ti si to, s kom se družaš. A ne? Ti si neko povprečje ljudi okrog, s kjer mi preživljaš čas. In če pogledaš svojega partnerja, partnerko, je z njim, njo preživljaš največ časa in po enem takem obdobju je najtežji spustiti to, da v resnici nisi več to, kar si bil zadnjih 10 let. A ne? In potem, ko pa si pripravljen to spustiti, in seveda na začetku iščeš panično vse možne rešitve. V bistvu sprašuješ svet, če filozofiram, sprašuješ svet, kdo si ti, a ne? A ne? Posod se obračaš po majhne namige, da ti pokažejo smer, kdo si ti, a ne? Ampak ko bo resnic zares spustiš vse skupaj, pa vidiš, da ta odgovor vedno pride iz tebe ven. A ne? In takrat pa lahko tudi spustiš. Takrat lahko oprostiš sebi in ko oprostiš sebi, oprostiš njej oziroma partnerju, in pol je tam nek prostor za nove začetke. Ne? Kaj bi rekel, da je bil nek, mogoče v tej situaciji, ki si bil, če si zdaj predstavljaš nekoga, ki gre čez podobno stvar, nek heartbreak, kaj je bila stvar, ki ti je drastično potem začela spreminjati na boljše? Če si predstavljaš en graf, šlo je s počutjem dol, ki je bil pač una točka, ki se je začela obračati na gor, se mogoče spomniš? Jaz bi rekel, več faktorjev je, ampak jaz bi rekel, ko sem si dovolil biti sam in jokat. Tako. To je bila tako zame ena izmed stvari. Ne? Pač jaz sem, meni je dosti na začetku, mislim, da sem sploh šel v breakup, mi je pomagala psihoterapija. A ne? Tist je tudi zgodba zase, ampak velik pripisujem temu, da sem se lahko z enim profesionalcem pogovarjal o teh stvarih, a ne? Z enim, ki mi res lahko drži prostor in s kjer mu res lahko imam nek odprt, iskren pogovor, brez obsojanja, kjer lahko delim sam, kako se počutam. A ne? In to je pač posledično vodil do tega, da sem čez dalje lažje izražal svoje čustva in da sem čez dalje lažje govoril o teh stvarih in da sem se tudi zavedel, da to, kako se počutam ali pa to, kako reagiram na stvari, nisem samo jaz. A ne? Nisem samo to. A ne? In ko sem začel to spuščati, ko sem začel si vzeti čas za to, jaz sem imel sobote. Sem imel prav sobote na urniku, tako bil je cel teden vse, a veš, vse imaš ups and downs, vse imaš cikle in tako naprej. Pa sem imel pa prav sobote, ko sem si rekel tako, ne vem, ustanem, neka svoja rutina in vse, pa imam pa tako od 9 do 11 imam čas, da se zjokam. In sem se. In sem si dal ta čas in sem, ne vem, ali sem šel v gost, ali sem bil doma, ali sem, ne vem, počel karkoli drugega, ampak pač bil sem sam sabo in dovolil sem sebi to, kar sem. Hodov, stari. Mislim, da tako lepo odprto poveš o jokanju v vseh teh zadevah. Svaka čast. Yeah. Lepo je to videti sploh zato, ker vidim, kako zdaj to uporabljaš v hobijih. Kakšno okolje okoli sebe ustvarjaš. In koliko tega dejansko, te topline, te empatije, ki si jo takrat sebi dal, ne? Dejansko ti takrat si se naučil metrati, po moje. Yep. Koliko jo zdaj lažji daješ drugim? Tako občutek imam jaz kot nek zunanji opazovalec, ne? Ja, se jaz mislim, da ko ti zares
se zavedaš bolečine v sebi, potem lahko razumeš bolečino v drugih. To je empatija. Empatija je, da ko ti vidiš, kako nekdo na drugi strani se počuti, da tako prepoznaš, aha, ok, jaz vem, kako se nekdo počuti, jaz sem šel čez to, jaz razumem to. In to polje zavedanja se iz vsako tako stvarjo se samo širi. Ne? Pa se ti kdaj zdi, da se mogoče mal preveč postavljaš v vlogo nekega rešitelja zaradi tega? Upam, da ne. Ja. Ful upam, da ne. Jaz imel sem obdobje, ko sem ogromno bral o travmah in pač nasplošno me psihologija me ful zanima in sem ogromno bral o travmah in teh stvarih in pa sem opazil, da sem v resnici kar razvil nek tak bias, ker v resnici posod v ljudeh, s katerimi sem se družil, pa sem se pogovarjal, sem videl sam še travme. In pol tako, ti ne veš čist, kaj bi s tem, ne, tako, v posod kamorkoli pogledaš, vidiš sam, kako nekoga nekaj boli. Yeah, we're all fucked up. Je to realnost tega sveta, vse nekaj boli. In ja, z ene perspektive, ja, vse nekaj boli, ampak z druge perspektive pa se ni to groza, ne. Vse smo tle, pač ljudje smo, pač. Kaj pa je to tazga, ne? Kašen je pa life, če nekaj ne boli, veš kaj mislim? Ful mi všeč to, kaj si šel. To so v bistvu, ena stvar, ki sem jo hotel na podcastu odpred, pa je, da zdaj še nisem. Pogovor sam s sabo, prijazen monolog, ne v tvoji glavi. Vsi znamo biti zelo neprijazni do sebe. Jaz ugotavljam pri udeležencih, ki jih imam, pri konsultingih, ki jih furam, koliko folk podzavestno sam sebe buta dol. Daj mi povej kakšen intern dialog, ki ga imaš, to, kar si zdaj razlagal, kako znaš pozitivno videti v stvareh okoli sebe in v sebi? Wow. Po moje biti ga težko dal iz glave, ne vem, ne spomnim se nobenega. Mislim, ena stvar, ki je meni zelo blizu, je, da se vračam k temu, da je vse moja odločitev. Da pač ne glede na to, to je ta... Viktor Frankl, mentaliteta, Man's Search for Meaning, je napisal knjigo. Na koncu je vedno, na nek način je vedno tvoja odločitev, kako se v resnici reagiraš na eno stvar. A ne? Pač ti na ene stvari ne moreš vplivati, tebi se lahko zgodijo zelo grozne stvari v življenju ali pa zelo težke stvari v življenju, ampak eno stvar, ki ti ne more noben vzeti, je, kako boš ti reagiral na to. Bravo. A ne? In pač ta miselnost me spremlja že ful dolg časa. Lepo. Ti si meni enkrat nekaj rekel, pa se po moje ne zavedaš, kakšen vpliv je to imel name, pa kaj, jaz to vedno, še vedno to sabo nosim. Yes. Rekel si čist po nesreči, bili smo po moje zgrišo še, in si rekel, ali pa si nekam napisal, moje vesolje skrbi zame. Na tabli je pisala, v pisarni tvoji. Ja. In ne moram verjeti, kolikrat sem se jaz na to spomnil, evo zdaj spet dobivam ravlince. Ker je toliko močnega pomena, da sem dejansko jaz začel verjeti, da ni fair, da vesolje je toliko na moji strani, da mi daje stvari zdaj tako. Ne kar si želim, ampak kar čutim, da je pomembno, da bi imel. In se mi zdi, da ta stavk, ki si ga ti takrat gor napisal, je ful močen. Pa me zanima, zakaj si ta stavk zbral. Moje vesolje skrbi zame. Po moje je to plot najnih filozofskih pogovorov z Grišo. On je nek tak moj vzornik v načinu razmišljanja. Vse ga poznaš, ne? Neka avtoriteta lahko hitro postane iz vidika tega, kako pristopati k miselnosti v lajfu ali pa oseb. In mislim, da je to nastalo iz pogovora okrog tega, da na nek način vse, kar se je zgodil v tvojem življenju, od tega, da si se rodil, od tega, da si tukaj, je na nek način povezano z vesoljem okrog tebe ali pa z okolico okrog tebe. A ne, mi tokrat mislimo, da smo nek,
ko bi rekel, nek stranski produkt tega vesolja. Kakor da smo, veš, to je nek, ne vem, je to ego ali kakorkoli bi temu rekel, ampak mislim, da smo ločeni, ja, da tle si, aha, jaz sem jaz, potem je pa vse okrog, kar se dogaja okrog mene. Ne, sorry, ti si del tega, kar se dogaja okrog tebe. Ti si to, kar se dogaja okrog in izven tebe. In če si zares pozoren, če greš res globok, vidiš, da nisi del tega, ampak da ti si to. Ne? In ka prideš do nekih takih pogovorov ali pa nekih takih spoznanj, potem ti je jasno, da ne glede na to, kaj se ti dogaja, je večji načrt ozadi in iz tega ven nekako verjamem, da vesolje skrbi zate. Mm. Ti nisi kapljica v oceanu, ti si ocean v kapljici. Ja. Direkt. Adio, no. To je Alan Watts, mislim, da rekel tudi. Ja. Filozofija sama po sebi super. Ja. Ampak ta del, kjer jaz mislim, da ga je treba tudi ozaveščati, je implementacija v prakso, integracija. Ne? S tem se ogromno pogovarjava s Turkom, ki bo vas zdaj en projekt skupaj odprla. Ja. To bo ful dobro. Kako ti neke filozofske stvari, v katere verjamaš, daš v prakso? Imaš kakšne orodja, kakšne načine, ki so ti do zdaj pomagali? Po mojem bi mogla imeti nek bolj specifičen primer, da bi lahko kaj koristnega povedal tle, ampak... Gre probat. Ja, načeloma, mislim, ful imam enih praks, ki jih uporabljam, pa jaz, ko gledam na filozofijo, gledam dost kot zabavo. Tako. Okay. Pač zdi se mi, daje mi v resnici, daje mi velik časa, zaradi tega, ker se mi zdi, da je ful dober način, da ti lahko drugačno perspektivo na ta life ali pa na stvari, ki se dogajajo, zavzameš. Ne? Mm. In perspektiva je na koncu vse, kar imaš. Ne? Od perspektive je odvisno, wow. Kakšen imaš ti dan na koncu dneva, ko greš spat. Wow. Ne? Aloh sam še enkrat. Ja. Od perspektive je odvisen to, kakšen dan boš imel. Ja. A bi rekel, da je perspektiva v tvoji kontroli? Ja. Ok, povej mi, kako si prevzel kontrolo nad perspektivo. Ker jaz mislim, 90% ljudi misli, da perspektiva ni v njihovi kontroli. In da je en dan slab, en dan dober. Ne vem, če je enoznačen odgovor. Bi bilo ful fajn, da bi ga imel. Bom razmišljal o tem, da se mi zelo dobro vprašanje, bom razmišljal o tem, ker se mi zdi ful pomembno. Ampak... Da se malo poigrati, stari. Jaz te ne bi tako na izi spustil čez. Ja, let's do it. Let's make this fun. Ja, ajde. Pa cekle smo zdaj. Ja, se, ker me zanima, ker je dejansko dobro vprašanje. Ne? Kako lahko... si prevzel kontrolo nad tem, da se dejansko lahko odločiš, kakšen bo tvoj dan? Perspektivo. Kako si perspektivo vzel v svoje roke? Kaj jaz, če pogledam zdaj presepa, ne? Ja. Kar sem jaz naredil, kar se mi zdaj dogaja, je, da se zjutraj zbudim, recimo danes se mi to zgodilo. In jaz prvič, ki sem oči odprl, sem mi tako, kjer hod dan je danes. Dva dni nazaj sem bil, fuck, star, neki ni good. In dejansko sta bila pol oba dva dneva, dobra. Ampak jaz sem kontrolo nad perspektivo prevzel s tem, da sem si zjutraj pustil, da te misli pridejo take, ki so, sem probal najdeti občutek, ki se je aktiviral, ki so te misli pršle, in sem šel samo nazaj občutek. In pol, ki sem vstal, sem dejansko prevzel kontrolo nad svojim počutjem, tako da sem te prvo nekaj zase naredil, pol sem šel pa v dan. Zato, ker je to preverjena praksa, s kjero jaz velikrat prevzamem kontrolo nad tem, kako se čez dan pol počutim in kakšen moj dan je. Mogoče tako, za intro. Po moje si dal ful dobro usmeritev. Zaradi tega, ker če sem te prav slišal, prva stvar, ki si jo naredil je, si sploh opazil, da se ti perspektiva spreminja. A ne? In jaz mislim, da je to prvi korak do tega. Da ko ti imaš, ko si ti dovolj miren in dovolj pozoren, lahko opaziš, kaj v resnici šifta neko tvojo zavest. In ko začneš to delati, a veš, velikrat se zgodi, da pač ne moreš tega spustiti, ne? Ti lahko tudi se zavedaš, da da so te odpustili v službi, se zavedaš tega, da imaš slab dan zaradi tega in pač
ja. ne vidiš rešitve, a ne, in tako naprej. In, ja. In po moje, v tistem, če pa se sam zavedaš, kako se počutiš okrog tega in, in razumeš, da te občutki, da tako, da lahko zdrži z njimi, da ne rabeš nič narediti zdajle za to, da jim pobegneš. Sprejet, ne? Sprejet, ja. Potem mogoče lahko tudi dojameš, da jih lahko spustiš, same občutki govorim, se pravi, situacija ostane ista, še zmer si odpoščen iz službe, še zmer je, ne vem, imaš kredite za plačati, držino za preživeti in tako naprej, ampak samo state, v katerem si kar naenkrat rata manj intenziven, manj naporen za, za handlat in po mojem tistem se lahko vprašaš, ok, kje je tukaj lahko priložnost? Wow. Kje lahko, kaj kaj dobrega lahko iz tega vam pride? Ali dobim nov job? Ali dobim boljši job? Ali dobim 10-krat boljši job? In ja, pač, to je en tak, neka taka, en tak pozitivna psihologija, en tak frame, ja. Okvir pozitivne psihologije, v katerem se lahko premikaš naprej. Težka je to situacija za shenat. Ful si dal dober primer, ne? Če se ti zgodi nekaj zunanjega, koliko dejansko to, koliko se povežeš s tem in to rata del tvoje identitete, se vklopijo strahovi, teda. Medtem, ko je dejansko situacija pač rešljiva, ja. Mislim, da te tako pač nekaj zavaruje pred tem, da ti je vse en, ja. Ne, da imaš vse ta urgency, da je treba nekaj narediti, ampak istočasno, če sam pogledaš sebe v tej situaciji, ja. Ne, in če si se sposoben dati v opazovalca, Mm-hmm. Torej, jaz sem en primer uporabil zanj, sem rekel, predstavlji si, da si, da si filmski igralec. Mm-hmm. Svoj najljubši filmski igralec. Mm-hmm. Ti si igralec, ti kot zavest pa režiraš film. Torej, ti se odločaš, kaj se bo s tem igralcem zgodila. Ne? Kaj bi se zgodilo v tej situaciji, če bi ti režiral film in bi tvoj najljubši igralec zdele mogel nekaj narediti? Kako bi se ta film nadaljeval in kako bi se končal. Ne? In ne vem, jaz, ki sem na to pomislil, recimo, je bilo ok v redu. Pač jaz imam ful rad drame, jaz imam ful rad filme, kjer nekdo gre čez težke bitke, ki je dol, ki ga noben ne podpira, Rocky, teda, ne? Gladiator in potem pač skozi ta trial, tribulation, pobije demone, se dvigne in potem občuti mir, da je premago, da se je potegnil ven, ne? Torej, ti rabiš slabe trenutke, težke trenutke, da lahko v tvoj film zgleda tako. A bi rekel, da je iz tega ven nastala perspektiva? Iz tega, kar si hotel zrežirati? Ja. Se kaj perspektiva, ne? Pogled ja. Na situacijo. Točno tako. Pogled na mojo situacijo ni bil več kle, točno je bil tako. Kle. A ne? In, to sem je, ja. In sorry, ampak se mi zdi, kaj, da si dal zelo dobro istočnico za to, kar se v resnici dogaja. Ko trpimo v lajfu, ker ko trpimo v lajfu, mi zares verjamemo, da smo ta igralec, ne pa ta režiser. Exactly. A ne? In ti verjameš, ti pozabaš na to, da si v resnici ti se oblekel v tega igralca, a ne? Da si ti ga ustvaril in da vse tist, kar držiš tam noter v tem igralcu, samo nočeš spustiti. Točno to, ja. In tudi ta mentalna masturbacija se pol zgodi, ne? Ko grejo misli čez misli in ti probaš misli rešvati z več mislimi, kar ne gre. Ne? Zato je ena ful pomembna stvar, ki bi jo res rato zaveščil še dalje in vi jo s flowsom, zdaj bo šla tja, nice. Je povezano s telesom, da se človek začne nazaj čutiti, ne? Da si ti sposoben niti z glave in svojo pozornost dati na srce, dati na rame, dati na kolena. Nima veze kam. Da prideš nazaj v ta trenutek. Ne? Ker kaj ne obstajajo strahovi v prihodnosti, preteklosti, tako se umiriš. Tako si daš možnost, da pol se staviš zgodbo dalje. Ne? In lahko se mi pogovarjamo tukaj v teoriji, pa v prijemih, pa o tem, kakšnih nasvete bi dal človeku, ki je v taki situaciji. Fuck it. Ker si v situaciji deal with it, ne? No, ben ti ne more povedati, to nared pa bo v redu, ker si svojimi mislimi in dokler jih ti, tako kot si sam rekel, ne, nisi sposoben spustiti in pač samo biti, te bojo prevzemale. Ja, ena ful dobra knjiga, ki sem jo prebral, se začne z, mislim, da je David Hawkins, naslov je Letting Go. David R. Hawkins. Si prebral? Letting Go, ja. Pač vrhunska knjiga. Pač, ja, prebral. Ta knjiga mi je spremenila pogled na realnost. The Art of Surrender, ne? Mislim, je podnaslov. Podnaslov je tako, ja. In začne se, prav tako se začne. People will in potem našteva tri strani
vseh stvari, ki jih ljudje počnejo, se pravi, bojo šli na masaže, bojo šli na meditacije, bojo šli potovati, bojo šli ga napiti, bojo šli plesati, bojo šli in samo aktivnosti, tri strani samo našteva aktivnosti, because they don't want to let go. In je tako, sam res. Ne, kaj vse mi počnemo, kaj vse mi delamo, samo zaradi tega, da zbežimo nečemu, ali pa da se ne soočimo z nečem, ali pa ker ne spustimo nečesa. Ja, ful dober primer. Se spomnim te knjige, v bistvu se me zdaj spomnim, da je bila to v bistvu ena izmed prvih knjig, ki sem jo prebral iz tega področja človeške psihologije, spiritualnosti in teh zadev. Ne? In pol sem slišal še en quote, ki me je spomnil na to knjigo in je bil, kaj misliš, da je bolj pomembno? Se pravi, v angleščini je bilo, what do you think is more important? Giving or letting go? Mm. Ali je to celo enemu komado? Ne vem, zdaj se ne spomnim. Kanye West. ni Kanye West. Giving or letting go. J. Cole. Može. J. Cole, ne. Ja, ok, da se spomnim slova. Kva ti misliš, da je bolj pomembno, da se naučiš dajati brezpogojno ali spuščati? Po moje situacija pokliče to, kaj v resnici moraš v eni točki delati. Ne vem, če je ali levo ali desno. No. Ja. Veš, tako, odvisno je. Mislim, dajanje je, brezpogojno dajanje je nekaj, ki je zelo težko dosegljivo. Tako, zelo, zelo težko dosegljivo. In, yes, in mogoče je brezpogojno spuščanje, pa brezpogojno dajanje v resnici isti state. Isti state of mind. Ker daješ sep. Mogoče, ja. Ja, jaz bi rekel, da ta letting go, spuščanje, zato ker je, kar ima veze sam s tabo. Mm-hmm. Oziroma, če je dajanje sep, pol mogoče, ja. Nočem preveč za filozofirati zdaj. Yeah, yeah. Bi pa pač povezal to tematiko zelo lepo lahko s tem festivalčkom, ki ste ga organizirali zdaj. Flows Festival, ne? Yeah. Od Sinergija, to društvo, ki ga imate, ki ga furate že nekaj časa zdaj. Yeah. Kakšna so bila tvoja pričakovanja in kakšen je zdaj download tega, kar se je zgodil? Po moje se kar ujema na nek način. Pričakoval sem eno 4-5 dnevno izkušnjo druženja, povezovanja z ljudmi, ki se mogoče ne takoj ta prvi dan ali pa drug pa tretji dan pa že toliko sprostijo, da so lahko res to, kar so. Mm-hmm. In to se je na koncu zgodilo. In potem na nek način meram uspešnost festivala. A so ljudje, ki so prišli tja, a so lahko pokazali ostalim to, kdo res so v to kratkem času in a so odšli domov polni za vsaj en globok connection več. Se mi, da se sliši tako malo filozofsko, ampak v resnici zato delamo nekaj tazga, no? Da lahko pokažemo folko, na kakšen način se lahko zares družiš, pa povežeš. Meni je bilo zelo všeč to, da nisem nikoli imel občutka, da nekaj moram, uh-huh. Da bi mogel nekam iti, da bi bil ta FOMO, ne? Uh-huh. Ampak se mi je zdel, da se sam odbijam od aktivnosti do aktivnosti čez dan. Yeah. In da sem tako v bistvu res... Flow. Res je bilo vse, ja, flow, ja. Res je bilo, wow, ok, lepo se poveže. Yeah. Unintended. Yeah, yeah, yeah. Ampak že ta skupina, s kjero sem šel s Turkom, pa Ivanom, yeah. Igorjom, Gapetom, a ne, pač čudoviti fantje, res pač tako energijo, lepo smo tam ustvarjali, pogovore globoke imeli do 4 zjutri, veš kašne. Yeah. Mislim, musko, konstantno musko poslušali, ne samo tkaj bila dol, ampak tudi čez dan, malo bolj organiko itd. Veliko bili sami s sabo, veliko mediterali, veliko dihali, ne. Sam še ledena voda je manjkala, pa bilo, yeah, tako perfekt, pa kakšna, yeah, sauna, ne. Malo pretiravam že, ampak ok. Ampak kar mi je bilo zelo všeč tudi, je, da so ostali ljudje, ki so bili tam, bili sami s sabo, pa bili tudi z ostalimi ljudmi, tako čist uno, brez kakršnih koli obsojanja, ali pa moram, ali pa nočem, ali pa... Naravno. Vse je bilo res je bilo naravno. Ne? Naravno. In me zanima, kako ste vi, ki ste pol delali nek recap, neko... Kako se to v slovenščini reče? Povzetek. Nek povzetek tega,
Kako ste vi opazali ljudi na tem festivalu? V smislu, kako... A lahko sam... Mogoče... Ja, se pravi, kako ste opazali, pa si opazil obnašanje ljudi na festivalu, kar se meni zdi za festival najbolj pomembno. Ja. Ne? Da ti vidiš, kako deluje energija, kako se ljudje obnašajo, tako, na ta način. Ja, jaz sem dobil občutek, mislim, tudi mi, ko smo se pogovarjali, da so ljudje se res sprostili, da so uživali, da so tudi na nek način tak energy se je ustvaral, veš, še zmer gre za majhen festival, ne? Ja. 150 ljudi je bilo vse skupaj. Ja, za enkrat. In se mi zdi, da je pol tudi toliko lažje za res dobiti feedback, ne sam tistega, ki ga dobiš od feedback ankete na koncu, ampak ko se pogovarjaš z ljudmi, ne, in se pogovarjaš o tem, kakšne njihova izkušnja, zares lahko slišiš, kako se imajo, in ko smo se mi pogovarjali o tem, mi smo ugotovili, da se imajo ljudje res fajn. Ja. Tako, to ni nek, ko bi rekel, sam neke prijazne besede, ampak res so se imeli fajn. In jaz se spomnim enega trenutka, ko nam je sred ta glavnega nastopa, nam je Bakajan, DJ iz Berlina, ki smo ga prepeljali, live act, on poje, mi smo snemali ta set s kamerami in audio, vse. In tako sred seta, vse roke v zrak, največji pik festivala, vrže van štro. Spomnim, stari. Vse. Pač vse. In luči, in musko, in šank, vse je vrgal ven. In v tistem trenutku je en prijel džembo, ja, in je začel igrati na džembo, ja, in folk je začel plesati na polno. Ja. In jaz sem pol še, mi pa vsi živčni organizatori, kva se dogaja, ne, tako, ono samo, ok, ti špili džembo, mi bomo zrihtali štrom, kva se dogaja, in smo ugotovili, da je en ta glaven power kabel je izklopil po nesreče. Ne. In pa smo ga itak potepali nazaj, nekaj se vse izkril, tako, bila je že malo nevarna situacija, ampak smo rešili. A ne. Konec dobro, vse dobro. V glavnem, žurka gre naprej. In ko sem govoril malo z ljudmi, eni so rekli, čaki, kva, štrom je ven vrgal. Jaz sem mislil, da je bil to del partija, kao, da se vse ogasne in da mi špilamo naprej na džembe. A ne? In da zaključim to misel, z Manuelom sva, v bistvu Manuel je tako rekel, da ko sva govorila o tem, kako vidva ljudi in kako se imajo, je rekel, da je sam čutil toliko ene podpore. Veš, toliko ene podpore, tako naravne podpore v smislu, lej, vidi se, da se trute in pač tudi če štrom ven vrge, so what, a ne, pač, it's fun, naredili ste, da je fun. Pravabili ste ta prave ljudi. Yeah. To je ta law of attraction, na drugačen način, ampak vi ste točno to, kar ste, že nekaj časa. Yeah. Okoli vas so se zgradili community, skupnosti, ljudi, ki točno vejo, kakšni ste. Yeah. In ste vi rekli, zdaj pa mi organiziramo festival. Noben je vprašal, jaz spolj nisem vprašal, kaj se bo dogajalo, kako bo, kdo organizira. Ti, Manuel, ok, grem. Mi smo bili po moje prvi, ki smo karte kupili. Yeah. Naša skupina. Ja, yeah, res vem, ste bili. Pač. Med prvimi ste bili. Ja, in, ampak je bilo tako uno, brez fucking premisleka, jaz sem hotel podpreti prvo tebe, pol ostale, istočasno, pa ni bilo zdaj tako, zdaj grem pa tja, da bom podprl. Ne, jaz grem tja, ker dejansko se mi zdi to dobro. Yeah. In jaz, ki sem bil tam, to so se delale sklece. Alkohola, skor nič. Skor nič, ja. Skor nič, stari. Skor nič. In drug dan, ko sem se jaz zbudil, vsaki, če bi moj dan boljši. Vsak dan je bil boljši, ko sem se zbudil. In prav zavestno sem zjutraj na to pomislil. In sem mi tako ono, wow. Prva stvar zjutraj, ki jo naredim, je ne, da moram iti pit vodo, ker sem cel mačkast, ampak grem na fotelu dnevno in naredim dihalne vaje, ki mi pač sede. A te lani ga vprašaj, kaj bila tvoja izkušnja, ali pa kako je bila tvoja izkušnja drugačna v primerjavi s podobnimi stvarmi, ki si jih delal v življenju? A bi kaj izpostavil? Ker po moje, to, kar bom zdaj povedal, je ena izmed stvari, na katerih hočemo delati. Ne? Da smo res unikatni v enih zadevah, ki lahko ponudimo ljudem. Ne? To, da niti govora ni o alkoholu, da uno, sem skozi čutil ta občutek, da moram piti, da bom, ne vem, bolj se... Ja, socialni lubrikant. Da bom, ja, bolj socialen, ja. Ja, ja, ja. Ampak pizda, noben ni, stari. Ja. So mi tako ono, fuck, Turk ne pije, a ne, neki. Ja. Ivan ne pije, Igor ne pije. Ta družba noben ne pije, a ne. Ja. Ti ne piješ neki, ok, ja, sva spila kašen gin tonik, ampak ja, ni uno, veš, dej boco na mizo, ja, ja, pa gremo se ga razvaliti. Ja, tako kot čas. Ja. Ja, in je bila energija drugačna. Mi smo se ob 4 zjutri pogovarjali, stari, take debate, ki imamo midva zdaj. In sem rekel, wow, to mi je bilo res všeč.
Štekaš? Mm-hmm. Da ni uno neke potrebe potem flaša pa une, kad dajo noter v fucking flaše, une, kva dajo, une, iskrce, kao, pa flašo spil, pa une, ko ste se zram, pa to. Ja, ne, fuck that, tega ni, to mi všeč. Kaj imaš Tomorrowland, imaš te večje festivale, tam to je. Mm. Kle tega ni bilo. Ne vem, koliko je zdaj una cifra, dokjer ti omogoča, da bo vibe tak. To je intimnost, ne? Tako. Ja, to je tudi mene zanima. Kaj je bil ful različen folk, mislim, folka ga nisem, ker sem ga prvič v lajfu videl, ampak tako miselnost je bila dost podobna, ne? Tako mislim, so bili ljudje, ki približeno iste stvari verjamajo in so se tja prišli družati. Mm. Tako da ta del mislim, da če to ohranite, pač ne morate zgubiti, ne? Rekel bi, da lahko zgubite, če zrastete prehiter. Ja, mogoče res. Sej, mi se ful pogovarjamo o tem, kako rastati organsko in za naslednje let, ko planiramo, tudi ne mislimo tega delati na ne vem kakšnem scale-u, ampak tako v neki zmerni rasti, da, veš, ker ene stvari pa tudi ne moreš pol dobiti, če je premalo ljudi, a ne? Recimo, kar smo opazali v soboto zvečer, ta zadnji večer, da bi folk že kar malo utrujen, pa je bila muzika sam do enih, a ne? Ja. Vse te večere, no, razen un slaven after party, ki so ga na svojo pest organizirali, ki je šlo 30 ljudi v apartma za 4, pa se naredili čist žurko noter, ampak če odšteješ to, je bila muzika do enih in v soboto ob enih je bil folk že kar utrujen. In a veš, to je tudi zaradi tega, ker je na nek način mal ljudi. Ne? Če bi bilo zdaj 300-400 ljudi, energy tam vse toliko premeša, da folk še hoče plesati, da je ono, daj gremo še zadnji večer, ne? In potem je veliko lažje to speljati. Jop. Se pravi, nekak cilj s tem festivalom je, da je drugo leto spet? Ja, sigurno, ja. Okay. Mislim, mi delamo daljšo zgodbo iz tega. Mi na neki točki bomo verjetno delali 2 na leto, ampak ja, zaenkrat se pogovarjamo v juniju, 12. junija naslednji let, da je naslednji termin, pa da ga še enkrat spelamo na še boljši način. Ne? Ja, itak, lej. Prosim, prej povejte, če karkol rabite. Se bomo usedali. Te glavni supporteri, ja, itak. Ja. Mislim, ne, lej. Pač. Sej, ki si rekel, ste organizirali festival, tako je skoraj bi te popravil, sem imam občutek, da smo ga, ker je bil res en tak, vsak je dal neki noter. Ne? Res, ja. Vsak je dal neki noter in to je ful lepa stvar tega festivala. Hvala, lepo, da tako vidite. Tudi manu je bilo svaka čast. Verjamem, da imate svoje stvari zraven in je to hobi. Ja, itak. In je težko, kaj enkrat hobi rata toliko prijeten, toliko dober, ampak še zmeri rabeš zraven nekaj delati za to, da pač zaslužiš. Zna ratati malo težko, ne. Ampak Andy Frisella je nekaj rekel, Rick Rubin je bil, ne Andy Frisella, Rick Rubin je rekel, tvoj purpose pa tvoj job ne rabita biti isto. Preveč ljudi to dvoje hoče združvati in misli, da tako mora biti, če ti hočeš biti uspešen. Da mora biti tvoj purpose to, kar delaš kot job. A ne? Ful se strinjam. Ja, in je Rick Rubin rekel, ne, tvoj job je tisto, kar ti omogoča, da ti lahko živiš. Torej, je tvoj financial security itd. Ne? Ti še zmeri imaš zraven dovolj časa, da svoj purpose živiš. Ne rabiti pa to ena in ista stvar. Ful se strinjam s tabo. Živim tako. Z isto miselnostjo. Na nek način ameriški futbol, o kjer smo se prej pogovarjali. Vse veš, zraven smo mogli delati vse možne študentske šihte, selitve, ne vem kaj. Ne? Pač, pa noben od nas, vsi smo vedeli, da noben ne bo plačan od tega. Mogoče... Tum še. Ja, mogoče, on bi lahko. Ja, en je bil tam toliko talentiran, da bi lahko bil plačan, sam je bil prelen, da bi se pa, sorry, tum še, ne? Je bil prelen pol, da bi se tega tako lotil. Ampak... Ampak ja, smo pa živeli naš purpose v tistem obdobju. A ne? In isto mogoče zdaj s sinergijo ali pa s DJ-enjem ali pa vmes prej so bili še Tigers in tako naprej. Pač vse to ti daje ti polni življenje še z neke druge dimenzije, kot kar pa sam biznis ali pa financ. Kva bi rekel, da je en mogoče productivity hack? Zdaj, ki so šla malo v biznis, malo v hobije. Uh-huh. En productivity hack, ki se ti je izkazal za life changing. Da lahko to hodvoje handlaš, da lahko pač si uspešen. Productivity hack. Ja, mrzli tuši. Vračam se k temu tako že par let. Imel sem en obdobje, ko sem en let pa pol se nisem stopil s tuširom. Tako da je, po mojem mrzli tuši so en tak... način, da se zelo hitro
postaviš, tako izjutraj se postaviš na noge in si tako, ok, jaz sem ready. Kaj bi rekel človeku, ki so mu zanimivi te mrzli tuši, ki so res ratali cool, ampak ne more. Ne more iti po tist prvo tuš. Kako bi ti začel? Ja, jaz bi rekel, išči razloge, zakaj, dokler ga ne najdeš. Pač samo išči. Se, jaz sem tudi že pred tem, jaz se spomnim stavka, ki me je spravil v mrzle, ki me je spravil v bistvu v en let pa pol brez tople vode. In to je bil Joe Dispenza, je, ne vem, bil podcast, je bila knjiga ali nekaj tazga, je rekel, kako misliš, da boš pršel nekam, kamor glava hoče, če prvo stvar zjutri poslušaš samo telo. V smislu, prva stvar zjutri si ono, najprej kavica, najprej se malo se grejem, da počas zaštartam dan, pol grem v službo, pol tam še na kavica. Tako, in to mi je dalo tako mislim, sam res. Moja glava pa telo tako malo si lažeta drug drugmu. A ne? Moja glava hoče, da sem napolno motiviran, pa da sem napolno uno, gremo. A ne? Telo je pa tako malo, jaz bi še mečkan spal, jaz bi še malo snuzil, jaz bi še malo, ne vem, eno kavico, preden se lahko začnem zares pogovarjati o biznisu in tako naprej. In pa sem jaz tako rekel naslednji dan, škva, jutro zjutraj bom pa vstal in bom šel iz prve pod mrzo tuž tako, ne bom razmišljal. In sem šel in sem mu, ok, to je pa nice, in potem sem en let pa pol tešel iz mrzlo vodo. Hudo. In se sej, še zmer so strahovi, še zmer so uno, ne, a veš, ka uno, a greš, se delaš mrzlo tuše, ja. A veš, une fore, ki jih imaš, ki res zima v zuni je minus pet. Ne gre, gledaš ga, kar nekaj brisačo kako, če me zebe, še prije grem od spodi. Veš, kar nekaj stvari delaš, pa tako brisačo malo popravljaš. Malo se s pimpekom pojdeš. Ja, tako malo, tako gledaš naokrog, kaj za zrihtat, preden boš dejansko mrzla voda, še zmer je to, a ne? Ampak pač veš, zakaj to delaš na koncu, a ne? Ja. Strah si omenil. Strah, ja. Dej mi povej en strah, ki si ga premagal. Dobro vprašanje. Wow, ful dobro vprašanje. Hvala, Jerry. Se trudim. Strah, ki sem ga premagal. Po mojem strah, en izmed velikih strahov, ki sem jih imel, je, da v eni točki lajfa, da ne moram sam živeti. Mm-hmm. Da rabim ljudi okrog sebe, zato da lahko nekdo sem. Zanimivo. Ja, pač, tega se ne zavedaš, dokler ne vidiš z druge perspektive, a ne? Ni bil zares strah, nisem se tako zavedal, da je to strah, pač bil je samo way of life. In potem v eni točki, ko sem se soočil s tem, da moram živeti, v bistvu najprej sem se soočil s tem, da grem na solo potovanje v Brazilijo in tam se je v meni vse je vrel tako, pač kva za fuck jaz zdajle delam, zakva moram zdajle samo to, na poti, na letalo in vse, a ne. Mogoče malo backstorija. Dej, okay. Greva tja. Ok, malo backstorija. Bravo, dobro, da si prevlekel to Brazilijo, jaz sem pozabil na njo. Ja, pač v eni točki moje zveze takrat je bila odločitev, da pač, ker nisva sposobna skupaj na neko potovanje, da bom jaz pač šel sam. In jaz spomnim trenutka, ko sem kupil karte, sem bil tako, Ali sem car, ali pa sem res največji kreten, kar zdaj le delam. Ne? 10 let sva skupaj, tako še vedno sem si želel ostati z njo in vse, ampak jaz zdaj le potujem v Brazilijo. Ne? In pol, čez nekaj časa sem dejansko mogel na letalo in jaz se spomnim, ko sem zaprl vrata od stanovanja, zame je bil tako intenziven gost občutek tega, da nikoli več nič ne bo isto. Tako, jaz puščam ta live za sabo, jaz puščam njo za sabo, jaz puščam ta flat za sabo, jaz puščam psa, ki je tam mahu z repom, a ne, pa se poslava od mene, jaz puščam ta live za sabo. Pa vem, da je sam tako, ja, pač model, šel si v Brazilijo, bil si na plažah, true, ampak jaz sem se zavedel tveganja, iz katerem grem jaz v Brazilijo, da grem brez nje v nek način in da
in da bom prišel domov drugačen. In potem sem šel na letalo in vse in v meni je tako ono, ko jaz delam, stari, v eno najbolj nevarnih držav grem sam, prvič sam potujem, tako sploh ne vem, kje bom spal, tam v São Paulo sem prišel na letališče, nisem imel signala, sim kartice, nisem mogel kupiti, ker je bilo ne vem kaj, rabiš neko identifikacijsko številko, ne vem kaj, ugotovim, da se moram furati z busom v center São Paulo ob polnoči po noč, iz dvema ruzakoma, enemu ogromno hrbtu, za enemu od spredi, tako sitting duck, zato da me uropajo, a ne, pač hodam tam polno mesto, Google Maps mi ne dela, tako nič, in jaz moram prijeti do enega hostla, in tako na nek način, a veš, ko pa vidiš, ko greš, in sem se soočil s tem, sem pač rekel, fuck it, zdaj sem tle, a ne, let's make this work, a ne, in pa vidiš, delaš korak za korakom, tako najprej se v stresaš, kje sem jaz, kaj jaz delam, pa korak za korakom vidiš, da v resnici veliko bolj safe, kot kar misliš, in posledično, čez cel ta nek trip sem imel ogromno nekih usponov in pacov, tako bil je, zares je bil, ni bil sam trip kot potovanje, ampak je bil trip v glavi, tako nek, res je bil čustven trip, vse skupaj, a ne, spuščati to, da, kdo sem, spuščati to, kaj imam doma, spuščati te strahove, da pa dvome, ne, prej si rekel, da si me videl v tem obdobju, koliko sem mi poln dvomov, pač, tam sem jih nosil sabo un ruzako, stari, un ruzak je bil štirka teži zaradi teh dvomov, a ne, čez te stvari pa odločitve, ki jih zdaj delam, ta prave. Koga je bolj skrbel, kaj si šel, mami ali Mateja? Po moje oba, po moje mami se je vsak dan sam križala, kva delam. To, koliko je on zorganiziran, pa vse, ja, ne, vnaprej razmišlja, pa če gre v Ljubljano, v BTC, ob dveh popovdne, je to treba že prejšnji dan vse zrihtati, kako bo, kaj bo, ti pa pač uno, kva už delo jutr, pizda, ne vem, danes vem, da bom šel spat, pa bo videl jutr. Ja, točno tako. In ti greš samo v Brazilijo, jaz se njega spomnim, da krat odi bi takrat pač jaz res ne vem, bo preživo. Ja, in mislim, pač se, na konci bilo vse good, ane, pač pa tudi nisem imel nobenih nevarnih situacij ali pa karkoli. Sam, ja. Tam sem pa videl, kar pa sem videl je, da čez vse te ful težke situacije sem mogel prvič iti sam. Mm-hmm. Prvič sem mogel iti čez to sam. Kako ti je to dalo? Pač to mi je dal vse, stari, to mi je dal, jaz sem tako, jaz sem dojel, da čist nagonsko, ko sem bil v težkih situacijah, da sem bil tako, pismo, bi poklical Mateja, bi poklical Anjo, bi poklical mami, tako kar avtomatsko sem se vračal k temu, da mi nekdo drug reši problem. In po moje, ta strah je zares izhajal iz tega, da nisem upal niti pogledati v to, kdo zares lahko sem. A ne? In ja, tam pa, ko se pa vržeš v te situacije, ne, pa pol kar naenkrat vidiš, da si sposoben veliko več. A je to tisto, kar si najdel, ko si pogledal, ko si trpel in pogledal, kdo zares si? Ja. Kako si pa to integriral pol, ko si nazaj prišel? Mislim, konkretno, ko sem prišel nazaj, se je začel, so me že skenirali na letališču za COVID, tako da vse skupaj je šlo. Si prišel v film, itak nisi. V film sem prišel, ampak sem se pa zavedel na tistem potovanju, prvič po 10 letih na ene zveze sem se zavedel, da jaz sem nekdo drug. Tako, nisem še čist razumel, kdo, pa sem rabil, a ne, cel breka pa vse, da sem razumel, ampak sem se pa spomnil, da jaz sem nekdo drug. In s tem, ko sem prišel s tem nazaj, mi je bilo tako jasen, da, pač jasen mi je bilo, da, da lahko, da, pač, da, da sem lahko nekdo drug, ne vem, kako ne drugače povem, ali pa, da se lahko malo drugače obnašam. Nisi več verjel v zgodbici, ki ti ni bila všeč. Ja, prav, točno tako, ja. In vsak šlok ima možnost, da kadarkoli, če mu zgodba ni všeč, ki jo živi, te zgodbi neha verjeti, zato, ker jo je sam ustvaril. Ker ima to odločitev. Mogoče se to lepo poveže z onim stvarjo, ki si jo na začetku povedal, glede perspektive pa odločitve, ne? Kako jo lahko pravzamaš, da se izklede jansko to zmanifestirali do te mere, da zdaj v to tok verjamaš, da je to tvoja resnica ratala. Točno tako, ja. A je bil občutek pol, ko si šel v Kolumbijo, si šel kdaj, dve let kasneje, tri leta? Tri leta kasneje, ja. Vmes sem bil šel v Afriki sam, pa tako dosem pol. Točno, ja, ko smo mislili, da te bomo zgubali. Ja, tam je bilo pa res malo stari čudna situacija. Ne bi jebati, kdo mi je povedal, Jerry je v bolnici v Afriki,
katastrofa. Ne vemo, a bo preživo, a ne bo. In jaz sem bil tako, no, kva, da fak se dogaja s tem lajfom zdajle. Kje sem bil? Zanzibar? Ne, ja, Zanzibar. Zanzibar sem bil in sem kaj, nek tifus sem dubil ali nekaj tazga. Fak, stari. Ampak prej nismo pogruntali, da je tifus, sem imel že 5 dni 40 vročino. In sem bil že moder v brz in vse in potem sem končno, pa mi je prek v bistvu, ker tam v bolnici so mi kar nekaj dajali, kar ene tablete so mi dali, pa nekaj so mi krije mal, pa ne vem kaj, pa neke injekcije, tako čudna scena, ki zdaj pogledam za nazaj, ker so mi testirali za neke malarije, pa ne vem kaj, vse, pa še COVID je bil in tako. Noben se pa ni spomnil, da bi mi dal fucking antibiotika. Ne? In pač takoj, ko sem dubil en antibiotik, ki mi ga je nek doktor tam, ki je že bil na Zanzibarju, pa je drugač bil, ne vem, nekje iz Južne Amerike, ki mi ga je predpisal, sem bil tako v 2 dneh, sem bil tako, recimo, da nazaj na 70%. Ja. Hvala Bogu. Ja. Kira je bila pa, kaj pa pol, pa Kolumbija, ne? Pa Kolumbija. Tle si bil pa že vešči potovalec. Ja, tle je bil pač tako že malo veš. Že uživati. Ja, tle veš, kaj se spuščaš, tle veš nekak tveganja, tle veš, kako potovati in tako. Čist drugo, ne? A kaj pa bi rekel, da kje si imel občutek največje nevarnosti? Po moje nikjer zares, da bi se počutil zares nevarno nikjer, pač vem, kje sem slišal največ nevarnih zgodb ali pa kje so me najbolj opozarjali, okrog Rio de Janeiro, pa letos v Kolumbiji sem pa direktno govoril z ljudmi, ki so videli trupla, ki so jih krteli pripeljali na dvorišče, pa tako, ampak veš, jaz bi rekel, da v Braziliji sem tudi jaz šel malo v ekstreme, pač zaradi tega, ker nisem čist vedel, kaj se spuščam, in sem bil že toliko v tiste modu, aha, strah, jaz se moram strahom soočiti, sem kar jaz sem šel v ene ekstreme, butaste ekstreme, sem tako na sred Rio de Janeiro, so neki klošari, brezdomci so igrali neke inštrumente in jaz sem šel kar zraven plesati, pa tako, neki narkomani so bili zraven, pa tako, in jaz sem tako, tega me je strah, jaz se moram s tem soočiti. In sem pač tam z njimi plesil in sem bil ful fajn, je bilo ful dobra izkušnja, pa to sem zdaj, ko pogledam za nazaj, sem bil tako, A sem res rabil to, ali? Zakaj, ja. Nisem rabil tega, ali? Come on, Jerry. Ja, tako. In pač zdaj pa tudi pol, ne vem, in v Afriki in sem šel sam gor nekam na eno jezero, mislim, da je mesto bilo Mwanza, ki sem videl v 5 dneh, sem videl po moje 2 bela turista in tudi tam sem se tako znajdel v nekih kočljivih situacijah, pa tako, pač ne vem, v eni točki sem dal, sem pač videl, da so ljudje lačni in sem šel kupiti banane in sem tako, jaz bom zdaj dal tem ljudem banane. Stari, to je bilo tako, kakor ko greš v morje, v koralni greben s kruhom v roki, až tekaš to, to so mase, ki takoj nate, vsi ljudje proti meni tako začeli trgati banane iz rok, ne vem kaj, pa ne tako ljudje, bi rekel, da bi se počutil varno v njih, ampak tako ljudje na robu preživeti, ne. Oh, samo ono tako, ta model daje banane, jaz rabim to banano prej, kot on drug pred mano, ne. In pač take stvari, a veš, pol, ampak ja, pol v Kolumbiji, pa tako še kje druge, sem pa že ono videl, da ne rabimo neke ekstreme hoditi, da pač ne rabim tega. Ne rabiš si več dokazovati. Točno to, bravo, lepo si rekel, ne rabim si dokazovati. Ja. In tudi, ko si nazaj pršel, a si tako imel občutek, da tudi v življenju, ne, jaz imam zdaj ob tebi zelo lep občutek, tako, ne se ne rabiš dokazvati, jaz tebi ne rabim neš dokazvati, se mi zdaj svakle tako oba naredila en tak podoben preskok, ne, miselni. In je odnos ful lepši in vse je ful lažje. Ja, ful lažje teče vse, ja. A misliš, da je to ena taka stvar, ki bi ljudje lahko malo več pozornosti posvetili? Pa na njej dejansko delali, da bi se odnosi izboljšali. V smislu dokazovanja? Ja. Da kaj moram zdaj jaz temu človeku dokazati, da sem? Ja. Da mu bom všeč? Ja, to se mi zdi, da je ful, ne nujno sam z leti pogojeno, ampak če pogledam za nazaj, se mi zdi, da mlajši, ki smo bili, bolj smo to rabili. Ja. Bolj smo se hoteli v nečem dokazati, bolj smo tudi tekmovali, bolj smo se primerjali. Vse ne rečem, da se zdaj ne, a ne? Se še vedno se najdeš v nekih situacijah, ki si tako, fuck, ej, njemu gre toliko dobro, meni pa še ne, a veš kaj, mislim, to je čist. In sprejemam to, a ne? Ampak po moje, v trenutku, ko začneš spuščati to potrebo po dokazovanju, se toliko lažje poveže z ljudmi, da je to neverjetno. Pol v resnici zgine
veš, pol zgine tista potreba potem, da moraš ti nekaj narediti, zato da te nekdo sprejme. In samo pač se zavedaš, da je v resnici sprejet, a ne? In če slučajno nisi, se lahko vedno greš stran, ali pa ja. To ne, še ne pomeni, da zdaj tudi ti njega ne smeš sprejeti, pač ti sprejemaš potem to, da nekdo še ni čist tam. In ta flow, ta connection, te pogovori, ta energija lahko fulaži steče. Dokazal si to s temi, zdaj bolj, ker razmišljam, bolj mi je jasno, da je ta samota, ki si jo tem doživil, da je bila točno to, a ne? Da si ti seb dol vedeti, lej, jaz sem seb dost, deva več fokusa na to, da vidva, kako je lahko ta verzija mene, ki je pristna, še boljša. Ne kako je lahko neka verzija mene, ki ni pristna, všeč drugim. Ja, točno tako. A ne? Ta je lepa. Daj mi povej en nasvet, ki si ga dubil, pa ti je najbolj ostal v spominu. Pa mogoče, če se spomniš, kdo ti ga je dal. Ok, prv, bom, ne vem, če je najboljši nasvet, ki sem ga dubil, je pa zelo dober nasvet, ki sem ga dubil. In je povezan malo s tem dokazovanjem. Ha? In bil sem enkrat na en izmed mojih prvih live performancev, ki sem DJ-ev, sem bil na radiju študent in sem, in to je bil en četrtek ob 10:00 zjutraj, in jaz sem bil tako pač živčen, pripravil sem ta set, vnaprej sem si ga pripravil, vse, in jaz prijem na radio študent, tam vsi ful nakolerani, a veš, vse, lej, tam imaš mešalko, ko boš začel, mi sam daj znak, jaz bom te spustil v eter, pa roli, a ne. Jaz ko good, cool, naložim ključek noter, spustim prvi komad, cep, mrčkam se ga že vajbam, 3-4 minute malo plešem, rolam, pripravljam drug komad, ugotovim, da ta drug player ne dela, pač dela na nek tak čuden način, da sploh ne moreš tempa ujeti, tako totalno zjeban, kot da ni imel grida normalno gor nastavljenega ali ne vem kaj. V glavnem, nemogoče je bilo lepo zmiksati track, nemogoče. Yeah. In jaz kličem Blaža Peroša, Evidenta, ki zdaj je rola na Flowsi, car. Ki je pač car, pa vrhunski DJ. Ful redu tudi kot človek, tako jaz sem se pogovarjal z njim 15 minut, prav uživo sem. No, on ma malo morje na svetu, če mene vprašaš. V glavnem, jaz ga kličem, pravim, ej, Blaž, ti pomagi mi tako, jaz sem v etru zdaj, jaz ne vem, kva ne naredim, tole bo totalno zajeben miks, a ne, pač ta drug komad bom že čist zafušil, imam še par sekunde, ga noc pravim, kva ne naredim. In tako Blaž najprej tako preveri dve stvari, če sta tehnično, jaz pravim, ne, pa pravim, ja nič, boš saj razumel, da nisi toliko pomemben. In jaz tako, wow. what the fuck. Jaz grem, pač se posloviva, naprej rolam, meni je skozi to v glavi in pol, ko sem zares poslušal ta komad na radio študent in sem videl, koliko sem zares naredil napak, mi je tako ratal jasen, da sam res, sej sam fucking radio študent. Wow. Veš, kaj mislim. Kirk King. Ja, no, čist mi je tako perspektivo mi je dal. A veš, kaj mislim? Perspektivo mi je dal. Ne, dal ti je tako življenjsko lekcijo. Ja, on ti je tako, uno, ko si ga vprašal, koliko je ura, ti je rekel, kaj sploh je čas? Tako, reset, tako šamar zleve. Uno, tako, kaj da si lih kar z Bogom govoril, ja, veš, tako, da zbud se, ja. Vse je v redu. Tako da, hvala Blaž za to. Adijano. Muska, DJ, Jerpa. Ja. Na začetku smo bili dvomljivci, kaj se zdaj ta gre, pa zakaj je to izbral za pobeg, pa pa bo zdaj to sabo prinesel. Ja, ja. Ampak jaz, ko sem te videl zdaj le rolat, stari, na flowsih, a se spomniš, pa sem ti rekel, stari? Da me je lepo videti v tem stanju, v tej odprtosti, nekaj na ta način. Da te je lepo videti, koliko si se spustil dejansko v to, kar v tem trenutku si. Kar v tem trenutku ta svet rap od tebe. Kole. In to je DJ, ki je povezan z muziko, ki je povezan z audienceom. Ja. Na začetku tega nisem čutil. Ampak zdaj si ti bil zlit, ti si bil men eno z mešalko, pa nisem bil na nobenih drogah. Ja. Ti si bil men zlit z mešalko, z okolico, z množico, z muziko. Yeah. Ti si bil del akta. Yeah. In to sem tudi evidentno rekel. Sem rekel, to mi je pri Jerryju bilo res všeč, da je bil dejansko, jaz sem gledal njega, jaz nisem gledal drugem, meni bi on uno, kada gledam en akt. Nice. In ti si bil tok pristen, tok noter, da sem rekel, to je ali alter ego, ali pa je on. Ampak všeč mi je. Yeah. Ja, jaz bi rekel, da to sem, da to zares sem. Tako, yeah. Da to pač situacija, ko DJ-em situacija, me v to pokliče in jaz se javam in sem, jaz sem tle, pač tak,
To je zares en del moje osebnosti. Ja. Kva bi rekel, da naredi dobrega DJ-ja? Več stvari. Sigurno, tako, a zna tehnično miksati komade, to je pač tako stvar, ki se jo naučiš. Potem izbor komadov. To je evident rekel, da je tako top skill, kar mi je presenetal. Ja, zaradi tega, ker ti lahko na nek način komade, same komade, ki daš, recimo, Evident je dober primer tega, ne? Jaz se to ful učim od njega, da ti lahko daš posamezne komade, ki so tako neposlušljivi, skoraj da ne, a ne, ampak če jih zmiksaš v ta prav set, bo tako, wow, to je pa set mojega lajfa, to je pa najboljši set, kar sem jih slišal. Zaradi tega, ker lahko držiš nek drive, lahko držiš nek vibe, ne. Jaz sem ga vprašal, kjer skill je med DJ-ji, tako ki se med sabo primerjajo ali pa pogovarjajo, najbolj cenjen. Uh-huh. Ne? In mi je rekel, lej, iskreno, glede na tehnologijo, ki je, pa te, da ti auto meča, ne? Je rekel, tehnično, da nisi ti lih nek scratcher ali pa nek un, kva je, Fred Again, ki pač producira muško, da si ti pač DJ, je rekel, koliko ti znaš zbrati komade, pa koliko znaš čutiti publiko. To sem pa tretja stvar hotel reči. Kar povej. Ja, to sem hotel reči. Pač, koliko znaš prebrati sobo. To je pa po moje najbolj underrated skill za DJ-a. Pet malo globi še. Kaj me res zanima. Na kakšen način, kaj to pomeni prebrati sobo? To pomeni, da ti znaš v nekem trenutku razumeti celotno dinamiko prostora, in veš, kako zapeljati svoj set za to, da ustvariš neki na plesišču, kar ljudje potrebujejo ali pa si želijo. In da se zavedaš časa in prostora tega. Ker pač zelo simple je prideti za mešalko in narediti hype. To je ful simple. Ja. Sam hype, gremo, folk skače, roke v zrak, žurka, komad za komadom, sam večji hype. Ker je težje biti potrpežljiv pa ponižen, da spravaš folk iz, recimo, ki samo se pogovarja, pa kadi čike, pa malo tam za šankom je, pa tako, da jih spravaš v to, da plešajo in da pripravaš potem teren unmu, ki pride za tabo. Ker na koncu, potem, kar ljudje ocenjujejo večer, ni potem, kako je en set šel, ampak potem, kako se cel večer končal. A je bil cel večer ena izkušnja, a je bil tako en set ful dober, polo pa kar nekaj. In to je zares branje sobe, to pomeni, ne? Da znaš to prebrati. Dejansko je to skill, ki ni samo v DJingu. Jaz sem to začel pri sebi ful opazati na group sessionih, uh-huh. ali pa tako, kaj s folkom delam, ne? Uh-huh. Koliko sem bolj pozoren na neko energijo, ki mi jo vračajo. Uh-huh. In tudi ljudem zdaj, ki pridejo na ena session in vedno rečem, pridi z iskreno energijo. Wow. Ne? Tako, kaj se počutiš, se počutiš. Ne mi hajpat, ne mi skrivati. Rajši se pogovarjam o tem, kaj te trenutno blokira, ka pa v strategiji, če ti nisi redi za to, da boš nekaj ustvaril. Ne? In to izhajam čisto iz sebe, ker sem gotovo, da ene dni lahko ful več dam, ka druge dni. Ne? In it's all good. Sam pač posluš se, bod iskren do svojega energija. In se mi zdi, da to se ful lepo poveže s tem, kar si govoril, da čutiš sobo in da mečaš energy. Torej, da ti v bistvu si tist, ki vibracije sinhronizira, da pridajo na tist isti nivo in sam dela. Yeah. A ne, in cel prostor isto vibrira. Yeah. Tako da ful dobro. Ne? A si mogoče, prej sem te vprašal za en nasvet, ki ti ga je en dal, ne? Ki ti je ostal v spominu. Kaj pa nasvet, ki si ga ti nekomu dal? Pa si tako mogoče za nazaj, ki pogledaš, pa pomisliš, pizda, to sem pa res dobro svetoval. Ali pa da ti je ta človek rekel, ta nasvet, ki si ga dal, mi je pa res ostal v spominu. Fak, nimam nobenega v mislih. Tako. Sem po moji že nekaj dal, ampak imam pa mnenje okrog tega. Jaz mislim, da se daje ful preveč nasvetov, ko ljudje ne prosijo za njih. Tako, to. Da se daje ful preveč nasvetov, ko ljudje ne prosijo za njih. Ne? Mm. Okay. Seveda, je po moje, ko ljudje so odprti in te prosijo za nasvet, je res pomembno, ali pa je lahko res ena prelomnica za nekoga, ko mu daš en dober nasvet, ali pa mu daš neko dobro usmeritev in tako naprej. Ampak danes, tako, ko se pogovarjam z ljudmi, pa ko, ne vem, grem na kakšen sprehod, ali pa ko imam tak iskreni pogovor, kot kar zdaj s tabo, ne, dostkrat se ljudje odpirajo, pa ne prosijo za nasvet.
sam pač odpirajo se, sam tako rabijo nekoga zraven, ki lahko zdrži s tem, kar imajo oni za deliti. In tako mi pa gremo avtomatsko v to, to je, se mi zdi še posebej moški, ne? Mi gremo pa avtomatsko v to, ja, valjda, ti moraš popraviti to pa to, ti moraš rešiti to pa to, stari, jutri zjutri se pa je zmrzla voda širati, a veš, to je tako klasika, neka naša klasika. In se mi zdi, da, ja, da čeprav so pomembni, ko te ljudje vprašajo za njih, je mogoče toliko bolj pomemben tudi, da znaš, da znaš sam držati prostor takrat, kot je. Držati prostor, dati možnost, ne obsojati. Ja. Ne? Ta je toliko močna, stari. Občutek, mislim, meni so to ljudje začeli govoriti in pol sem ga začel zaveščati, ampak ta občutek, da nekoga ne obsojaš, koliko ljudje res lahko zasijajo tako, ne vem, nek tako, kot da bi en plamen v njih rato malo večji za tist trenutek, a ne? In tudi ti to delaš. Tako pač uno, lej, jaz sem kle, pač povej mi, ne sam poslušaš. Yeah. Uno, prav, ni zdaj to. Ne govoriš mi tega zdaj, jaz sem imel ful ta občutek. Da ki mi je nekaj govoril, sem imel občutek, da zdaj moram jaz njemu dati rešitev. Da zdaj moram jaz nujno priti z nekim odgovorom. In pač sem začel bleferati in sem neke take odgovore dajal, ki mi pač niso bili moji, niso bili všeč. Zdaj pač sem kdaj kar tih. Yeah. Pustim, da človek da ven. Recimo Žujo mi je večkrat rekel, ne? On govori, jaz ga sam poslušam. Ja, povej. Tako je. In mi pač vmes med stavkom reče, sem si jaz lihkar odgovoril, a ne? Neko, ja, Žujo. Že ti temu verjameš, si. To se mi zdi full over skill. In pomemben skill. Jaz imam občutek, da ljudje smo in general zelo prestrašena bitja. In veš, kaj, lepo si rekel, ljudje kar zasijajo. Veš, in je tako, kot kar doskrat imam občutek, da ljudje čakajo na dovoljenje, da so lahko to, kar so. Wow. In ko v resnic govorijo o svojih problemih, na nek način so navajeni samo ene rešitve, kar v resnic pomeni, da jim ti ne daš dovoljenja, da so to, kar so, da moraš nekaj popraviti, nekaj moraš spremeniti. A ne? In če pa ti znaš sprejemati, pa če znaš na nek način sam ustavce pa poslušati, pa zares iti v ta isti energy, v ta isti vibe z njimi, je pa lahko pa kar naenkrat, to je zares lahko transformativno, da nekdo ona, se v svojem telesu, pa v svojem filmu, ki ga živi, počuti dober, sprejeto. Ja, tudi, da je ok, kakorkoli se počuti, ne? Da jeza ni slaba, da žalost ni slaba, da ne rabiš bežati od teh občutkov, ampak jih lahko čutiš, yep. Vse je v redu. A ne? Veš, to, kar imaš, mislim, tudi v partnerskih odnosih, pa če je to večino časa najboljša rešitev, sploh za nas moške, ki imamo občutek, da moramo vedno nekaj rešiti, to pa vedno klasika. Situacijo rešiti, ne? Ja. Ne, ženska, če čutiš trenutno, da si sitna, fucking bod sitna. Čisto vse je, kakšno identifikacijo temu čustvu damo, če čutiš, je resnično. Ne to, kar ti misliš, ampak to, kar čutiš. Ja. Bod to. Distanciri se, ne plec zgodbic, jaz te imam rad točno tako, kot si. Ne? In pač pol prideš nekako do tega, da si te stvari malo bolj poveš in takrat ni več uno narobe, zdaj moram pa nekaj spremeniti. A, ne? A pa jaz pridem mogoče malo razfukan dam, pa da ona misli, da je, kaj pa je, kaj pa boš. Ja, ugibanje je tako. Ne? A je vse v redu? Ja, mal sem overloaden z vsemi informacijami, moram mal imeti čas. Super. Če kaj rabiš, sem klej. Hvala lepa. Ja, in jaz, viš, kaj bi dal ljudem, recimo, bi dal nek poziv, da tudi sami lahko povejo, kaj rabijo. A ne? A veš, da v eni točki, da nič narobe, če ti rečeš, ej, sorry, jaz te ne sprašujem za nasvet, a me lahko sam poslušaš zdajle, a ne? In s tem nič narobe, to je pač sam tako stvar komunikacije in jaz sem pripričan, da 99% na drugi strani bo en tako rekel, a ja, sam res, ja, valjda, povej, kaj je, a ne? Ja, lepo, ja, lepo, da zelo dober skill je biti dober poslušalc. To se zelo lepo sliš, ampak kadaš to v prakso, kad začneš biti dober poslušalc, šele vidiš, kakšne lepe sadove to lahko obrodi. In mi je všeč, da so okoli mene dobri poslušalci in da sem lahko jaz rad dober poslušalc. Ker na ta način se mi zdi, da lahko veliko več daš, kot pa če govoriš. Čeprav je tole podcast. Yeah, yeah. Čeprav je tole podcast, se mi zdi, da že sam z nekim prostorom, kako ustvariš tem, da človeka res poslušaš, a veš, dobil sem veliko komplimentov, ampak še zmeri vse, kar jaz ponovato odgovorim je, ampak mene res zanima, kaj bo on povedal. A štekaš, jaz nisem kle za to, da sem kle.
Jaz sem z veseljem tukaj in sam odprem en vortex in hočem sam slišati zgodbo, hočem srkati. Ti si to danes tudi čudovit naredil, ne? In sva se sprehajala čez... Ja, meni se nisem imela ful, mislim, ful dobro pogovor malo, tako. Veliko enih takih tematik se je obdela. In menaš be kaže, koliko je še do konca in to je tist, kar je... On je gospodar mojega časa, niso minute, až be. ja, veš, kaj sem ti hotel še vprašati? Ta je taka zanimiva, ne? Če bi lahko eno stvar na svetu spremenil, kaj bi to bilo? To je ta vprašanje, ki si prej rekel, da mi, edino vprašanje, ki si rekel, da mi ga boš postavil in sem si tako trikrat rekel, fa, kaj bom pa na to odgovoril in še zdaj ne vem, kaj bom na to odgovoril. Okay. Ja. Okay. Kaj bi, deva se poigrati s tem. Všeč mi je. Ok, še enkrat. Se pravi, če bi lahko na svetu nekaj spremenil, kaj bi to bilo? Lahko je to nek general opinion ljudi, lahko je to odnos, ki ga imamo do narave, lahko je to način, na katerega se pogovarjamo, kaj po nekak instinktu naredimo, ko se srečamo s strahom, nevarnostjo, take stvari. Če bi lahko spremenil, bi spremenil to, da se ljudje zavedajo, da je vse minljivo. Ker če je vse minljivo, potem razumejo, da vsaka stvar, ki ti počneš v tem kratkem življenju, na tem kratkem svetu okrog sebe, ima pomen. In če bi lahko kaj spremenil, bi po moje spremenil to. Da ljudje se zbudijo iz tega. Memento mori, a? Memento mori, a. Ja. Kdo je že rekel, da ima vsak dva življenja, drugo se začne, ko ugotoviš, da imaš samo enega? Točno tako, ja. Ne vem, kdo je to rekel, sam se slišal že večkrat, ja. Stoična. Ja, pa če poveževa v full circle, to so isto rekli za ameriški fuzbaleri, da pravijo, ne, da dvakrat umreš, ne, pač enkrat, ko pač umreš, pa prvič takrat ga nehaš igrati ameriški fuzbal. Yep. Ja, full circle. Yep, evo ga, full circle. Ja, Jerry... Tole je bilo čudovito. Za konc te bom samo eno stvar prosil. In to je, da mi poveš, kaj bi sporočil svetu, če bi jutri umrl. To se bomo mogli spet poigrati malo. Pa se dejma, okay. Če je že ta tema. Kaj bi sporočil svetu, če bi jutri umrl? Yes. Na nek način, da ne don't take things too seriously. Na nek način. Ne imati stvari preresno. Točno tako, ja. Ampak te veš, če svetu pa moraš v angliščini, ja. Ok, ja, nekaj v tem kontekstu. Lepo. Ja. Lepo, sploh se nisla rabila nekaj ful igrati. Ja, ja, ja. Veš, čudovito. Ful dobro pogovor, hvala ti. Hvala tebi, res. Vesel sem, to so ratali tako moji najbolj kvalitetni pogovori, ki jih imam, stari, na podcastu. Yeah. Kdo bi si mislil, ampak ful cenam to, da poveš zgodbe take, ki so, da si to, kar si, da ljudje lahko slišijo tvoj glas, ne glas, ki želiš, da ga slišijo, oziroma nek del tebe želi, da ga slišijo. Skupaj ustvarjamo tukaj nekaj več, kar sveto daje, mogoče malo lepši jutr, pa že danes. In enako, če lahko dodam, meni je ful ostal v spominu, ko si rekel na Flowsih, sva imela en trenutek in si rekel, zakaj delaš ta podcast. In si rekel, jaz hočem pogledati za nazaj v trenutke, ki se pogovarjam z ljudmi, ki so mi blizu in jih ovekovečeti na nek način, ovekovečeti to, kar sva takrat ustvarila, odprla in kar je bilo takrat v tistem prostoru relevantno. In meni je dal tako, od takrat naprej sem bil tako, fuck, jaz ko mi čakam ta pogovor. Ker, a veš, ja. Pač, ko mi čakam tak pogovor, ker ga daš ven in lahko na nek način je lahko en res lep spomin, pa en poklon najmu prijateljstvu. Ja, bravo, Jerry. Hvala ti še enkrat.
pa velik sreče z vsem. Spodi bom dal tudi od, kaj dam lahko spodi, kakšen... Moje, kakšne linke, kakšen do... social media, kakšen, ne vem. Tvojega. Ja, lahko pa Instagram, od, lahko DJ je... DJ Jer pa bova dala dol. Lahko. Super. Kakšen flows, oziroma sinergija page in tako stvari, take stvari. Čudovito, vsi prijatelji od Jerija, prosim, subscribe-ite na moj kanal. klasika. Ja, že malo prodaje ja, za konc. Klasika, v bistvu. Bolano, Jerry, hvala ti ful, stari. Hvala te.